Najlepša hvala za ta lepa pravz. Zelo sem nekako vznemirjena, ker sem res vesela, da bom lahko danes povabila na oder ene izjemne vokaliste, izjemne pevce, ki jih imam tudi osebno zelo rada in sem zelo vesela, da jih imate tudi vi radi in da ste to nedeljo si tako zastavili, da ste danes večer tukaj v našem najlepšem paviljonu, na najlepšem dvorišču, v našem lepem mestu Brežice, v našem lepem gradu, kjer bomo zagotovo preživeli in čudovit večer skupaj. Torej, lep pozdrav prav vsem. Pozdravljam tudi našega župana Ivana Molana, ki danes sicer nima velike funkcije, ampak vseeno je prav, da ga pozdravimo. Pozdravimo tako. Predvsem pa seveda sem res zelo vesela, da ste tukaj in da bomo tudi v Brežicah del praznovanja 70-letij slovenskega okteta. Zdaj, o njem imate vse napisano v programskem listu, tudi en moj kratek nagovor je, kjer sem vas spomnila na to, da smo nazadnje se z njimi družili konec leta 2019 na našem gala koncertu v Viteški dvorani. In nekako že takrat se zavezali, da bomo po praznovanju naše 70-letnice, muzej je takrat zaključeval leto obeležitve 70-letij, da seveda bomo tudi mi z veseljem jim čestitali, ko bojo oni imeli 70 let. To je bilo sicer v lanskem letu, ampak nič ne de, tudi to leto je ta pravo in še posebej pravo, ker jih lahko gostimo na našem lepem grajskem dvorišču, in ker so si to lepo nedeljo vzeli za to, da bomo mi živali z njimi, pa tudi oni z nami. Tako da zdaj je čas, da jih vabim na oder, slovenski oktet, Andrej Oder, oziroma Darko Vidic je pa ljubi vidim, ne? Andrej Oder, Matej Bolje, Janez Triler, potem umetniški vodja Jože Vidic, Rok Perečak, Janko Volčanšek in David Jagodič. Dobrodošli. Komaj čakamo, zato ker grem dol in grem uživati. Hvala vam. Spoštovani gospodje, lep prisrčen pozdrav tudi v imenu ansambla, ki nocoj pred vami, slovenskega okteta, ki v tem letu, ko
kot je že gospa direktorica omenila, praznuje svojih 70 let delovanja. Za uvod v nocojšnji koncert smo izbrali pesem Zdravljica, ki jo je napisal Hubert Vravec in ki je nekoč pred dolgimi desetletji bila ena od pesmi, za katero so mislili, da bo postala slovenska himna. S to pesmijo, ta pesem je nekako tudi namenoma uvrščeno v ta večer, s to začenjamo, s to pesmijo, tudi zato, ker se hvaležno spominjamo našega rojaka, gospoda Pahorja, kateremu so prepevali tudi njegovih 100 let, pa 99 let in so skupaj prepevali to pesem in rekel, veste, všeč mi je, ker niste zatajili Prešerna, ker niste zatajili tega, kar je Prešern napisal. Bog živi v slovenski svet. Naj živi in naj bo lepo tudi ta večer, ki ga posvečamo prvemu delu domovini, pokrajini, naši lepi pokrajini in vsemu lepemu, kar znamo, kar premoremo in upam, da bo en lep večer. Vem, da ste bili v polnih pripravah. Vesel sem tudi to, da ste pravočasno končali z vajo, da ste prišli na naš koncert, nas podpret. Hvala lepa, gospa Simona, za to priložnost, da se lahko vidimo v živo. Vemo, da imate tu v domačem kraju res odlične pevce, odlične zbore, predvsem Viva, oktete. In tako da, ja, morda malo treme je na naši strani. Če Bog je narobe, se upravičujemo že sedaj, ampak ne, se bomo trudili, da bomo poskusili pričarati res to, kar slovenski oktet zna in zmore. Sedaj pa imel sem Ljubi dve. Hvala lepa. Oh,
Večer je še zelo mlad, v bistvu, še temen je, ne da. je pa seveda pred zadnjo pesmijo ponovadi ta čas, da še kakšno rečemo, da se tudi mi zahvalimo. In mi smo v Brežicah in v Posavju zelo veseli, da lahko z vami praznujemo. Vemo, da boste imeli 7 koncertov, ne, v okviru festivala Ljubljana, nekaj jih je že bilo, največji je v Križankah, 6. 9. je tako? 7. Po, se opravičujem, 7. pa dejte rajši še pogledat, ne, da ne bo malo, da ne bo kaj narobe. V Ljubljani, nekateri smo tudi bili že na kakšnem, mi dve sestre 11. 5. in smo najbolj vriskali tam v Ljubljani. No, ampak moram pa povedati, da je tudi eden izmed teh koncertov, ne, pa malo nadomeščal naš Marcel, a ne, da Marcel. Imel to čast, mi smo pa tudi z velikim veseljem to spremljali.
njegovi so pevci, pa njegovi so meščani, pa so vaščani, pa mamica, pa zdetek, pa babica, ja, pa še kdo, ampak nadomeščajo enega posebnega gospoda, Mateja Vojeta, ki pa ima danes rojstni dan. Da ne bom pela, ne, ker on me poznata. Se hecam, ampak mu pa želimo res zahvaliti in mu dati eno darilo, ker res na svoj rojstni dan je prišel k nam v Brežice, tudi njegova soproga je prišla in res hvala, da to ni bila ovira. Zato vam je pa naša mojstrica peke, Marija Žnidaršič, naredila en tak lep ma, tako da vas me nekak spomin. Lepa, res presenečenje, tole bomo zvečer v šampančku, verjetno bo z ženo degustirala. Hvala, ker ste me počastili v tako lepem številu. No. Vesel sem, da je tudi Marcel, ki ga se bo danes poznala tukaj, da imamo podmladek, mi se že počasi poslavljamo, mene je takrat bolezen prikovala na dom in Marcel je vskočil, v dveh dneh je naštudiral. Torej, se ni zabat, ne, za slovenski oktet. Hvala lepa. Zapeli, ne, mogoče se zdaj še ne upamo, ampak potem pa bomo vsi skupaj. Zdaj bi pa prosila še našega župana Ivana Molana, da pride, ker sem se dogovorila, da skupaj čestitava vsem članom ob tem velikem jubileju in ga prosim za par besed. Dober večer in lahko rečem, da smo na nek način srečni, da letos praznujete ta vaš čestitljivi jubilej, kajti če bi lani ne bi imeli še tako lepega ambijenta. Tako da včasih pravijo, da vsaka stvar se zgodi z nekim razlogom in verjamem, da tudi to praznovanje. Samo osebno seveda sem izjemno vesel, da ste se odločili in da tudi svojo obletnico nekako proslavite tu med nami. S tem seveda ste tudi nam polepšal predvsem naš večer in pa seveda tudi naša dogajanja. Sam osebno pa seveda vam želim še veliko uspehov in vesel sem, da že zgleda, da bomo imeli drugega Brežičana, ki bo tudi delno pomagal in seveda skrbel za to, da boste še naslednji 70 let prepevali po Sloveniji in pa seveda širše. Še vam želim lep večer. Spodobi se pa, glede na to, da smo tudi v narodnem okolišu, da poleg tako prekrasnega kruha se še nekaj da, kar bo še seveda tudi grlo, dušo in telo napolnilo. Delo mojstrice Marije Žnidaršič, Meri. Spira pa seveda tudi v čas spekla to lepo pletenico. Izhaja to mojstrstvo seveda iz naše dediščine,
Namreč tukaj poleg nje je še so Šervilne, mojstrice največja pa in začetnica je bila pa že žal pokojna Marjanca Dobnikar in ona je nekako to pletenico na različne načine ponesla daleč naokoli. Ponavadi seveda je v bistvu srca, ampak vi ste glasne neki, ne? Pa mora biti malo drugačno. Tukaj, zdaj vam bo pa to v etiškem obvodju Jožetu Vitico podelil župan, jaz bom pa vzela rožice, ne, da bo lahko še kajte malo. Koncerta in bom jaz vzela zdaj, ne bom. Ugotovila sem namreč, ko smo pripravljali programski list, da naš Janko Volčanšek poje že 20 let. Ne, tako piše, takšni so podatki. Zato bo on pa posebej dobil eno darilo, ki pa izhaja iz njegove občine, ker on meni vedno reče, da nisem z Brežici, jaz sem z Krškega, ne. Ampak mi smo Posavski muzej, pa je pač to vse naše območje. Jaz pa potem tudi vedno rečem, vse so žlahto imaš po Brežicah, ne, ker tam vas je kar nekaj. Tako da Janko predstavlja celotno Posavje v slovenskem oktetu že 20 let in dobi eno posebno darilo, ki je nastalo pa v Podbočju, kamor tudi rad pride, ne, bo vedel zakaj, kjer seveda ima tudi večkrat kakšne opravke. In tam so eni posebni cegli, podbožki cegu, ki tebi ni na glavo padel, ko si se odločil, da boš rekel da temu slovenskemu oktetu, ampak seveda naj ti pa služi za številne stvari, tudi za gretje Nokije, naprimer, tako naprej. Dolga zgodba, bo vse proučil, ustvarjalci so tam v drugi vrsti, tako da vse je tukaj, tako. Čestitam ti, Janko. Dol, da ne bom še enkrat. Danes seveda imamo tudi našega vinarja, gospoda Andreja Molana in lepo prosim, da ste potrpežljivi, ker ne bomo noč prej natakali in potem nas čaka odličen vinček, odlični piškotki in druženje in tudi člani slovenskega okteta so obljubili, da se bodo še malo zadržali, tako da to je res en izjemen trenutek in vas lepo prosim, da počakate, lahko si to sami kje nalijete, če bo prevelika gneča. In pa seveda, da se veliko krat še vrnete, mogoče se vam zdi, da smo naredili en podest za VIP, ampak ni to res, to je plesišče. Ne? In nas čaka izjemno velik dogodek že naslednji petek z VIVO, pa še, zakaj sem tako naredila, ker ne, seveda smo spet mi. In ta dva moja dva sta sedela za mano, to moram vedno povedati, ne, če imam. Primešen na pijanskem zboru VIVA, pa še polno drugih stvari čez celo poletje, ne, tako da je res ta paviljon velika pridobitev, še enkrat hvala občini in županu in vsem vam, ki niste podvomili, da je prav, da to naredimo. Zdaj pa res, slovenski oktet, odar je še naprej vaš.